Zakon Nihec. Marko, ker ti najbolje razumeš rokometni jezik, ti bom povedal tako. Dominika je tvoj trener, kapetan ekipe in sredni zunanji. Ona ima vedno prav. Zdaj boš končno videl, kako je to, če imaš tebe za soigralca. Ni lahko, je pa vredno vztrajati. Roko sem s fotografom iskal nek romantičen zaključek tega govora. Saj veste, nek lep stavek, ki ti zarosil oči. Svaka mu čas, res se je trudil. Ampak meni so se zdeli vsi malo preveč umirani. Vidva pa to nista. Dva sta pristna, preprosta in iskrena. Takšni ljudje spadajo skupaj. Spoštovane žene, ali ste pripravljeni skleniti zakonsko zvezo z navzočo nevesto? Spoštovana nevesta, ali želite skleniti zakonsko zvezo z navzočim ženinom? Na osnovi vajene skladne, prostovoljne in prepričano dane izjave v imenu države Slovenije razglašam, da je zakonska zveza med vama, ko se niso sklenili. Zdaj vi, to je ljubezen in ti, moški moji san. Zdaj, odveč so besede, kot prvič se ti predam. Skriješ me v objem, zapila mi na glas in naj slišijo vsi, da tebi dajem vse, da si tisti, ki še vedno gre mi srce, da si tisti, ki še vedno gre mi srce, ti si tisti, ki še vedno gre mi srce.